Zelo hitro je postala priljubljena med glasbeniki vseh žanrov in starosti. Pridem se družiti. To so vsi moji prijatelji, s katerimi smo v mladosti špilali. Letos so prireditev pripravili že 15. leto zapored in nastopilo je 15 glasbenih skupin. Prijav je bilo sicer več kot 20, a so morali nekatere zavrniti, pravi glavni organizator Fušanja. Začetnikov zdaj skoraj ni, ne, so vsi so neki glasbeniki, ampak skupine so nove. Torej, to gre za skupine, ki so igrale mogoče vse skupaj pol ure skupaj. Opažam, da je bendov vse več, ne? To pa zdaj ne znam, pa malo mi je čudno. Res je bilo letos daleč največ skupin iz Črnomlja. Zaradi tega, ker se mi zdi, da smo generacija pravih, iskrenih fušarjev, ljudi, ki igrajo iz srca. Zaradi tega, ker smo probali igrati naše skladbice izpred 40 let z ansamblom Karavan. Na presenečenje mnogih je na Fušanju nastopal, tokrat prvič, tudi predsednik Višjega sodišča v Ljubljani, ki je v mladosti igral bobne v več skupinah. Ustavili smo ga na poti na oder. Bom iskren, ta teden sem po 35 letih prvič sedel za bobne, imeli smo eno vajo, tako da imam malo rešpekta, kako bo izpadlo na nastopu. A ni bilo težav. Občinstvo, ki je do zadnjega kotička napolnilo dvorano Metliškega kulturnega doma, je navdušeno ploskalo vsem nastopajočim. Še posebej 84-letni Olgi Stariha, ki je zadnja leta redna udeleženka prireditve. V glavnem vsi govorijo fušanje. Tukaj je zaželeno fušati. Ne, ni res. Naslov prireditve dajmo malo fušati, torej je dovoljeno tudi se malo zmotiti. In prav to je čar prireditve, ki jo vseh 15 let na humoren način vodita Matjaž Rus in Luigi.